kot vidite, je še zelo zgodaj zjutraj. Začenjamo naše pohajkovanje do vrha na slovensko-italijanski meji z imenom Matajur. Avtocesto bomo zapustili na izvozu Logatec, šli skozi Idrijo in Tolmin, v naselju Idrsko pa zavijemo proti vasi Livek in Avsa, kjer začenjamo naš vzpon. Matajur je 1642 metrov visok vrh na italijanski strani hriba. Najvišja točka na slovenski strani pa se imenuje Mrzli vrh s 1358 metri nadmorske višine. No, po 3 urah vožnje smo zdaj v vasi Avsa, kjer štartamo na Matajur. Matajur je bil eden ključnih prizorišč Prve svetovne vojne. O tem pričajo tudi ostanki, ki jih srečamo po poti. Smo kar on track. Tu pa slovenski vrh. Malo je na osko. Območje krav. Vrh smo dosegli po 2,5 urah hoje. Jaz sem si privoščila kratek powernap, medtem pa so vsi ostali pohodniki že odšli v dolino. Tako smo lahko v tišini občudovali razgled na sosedne vrhove. Do morja se žal ni videlo, so pa zato naši julici še toliko bolj očarani. Ne pozabite pa tudi, da je Matajur del razširjene slovenske planinske poti, zato s seboj vzemite vaše knjižice in na vrhu osvojite žig. Vzpon je zanimiv, razgiban, nezahteven, zato bi obisk Matajure priporočala vsem pohajkovalcem.